Nika Kljun, ambasadorka slovenskega plesa, koreografinja, plesna pedagoginja, v prvi vrsti pa plesavka. Trenirati je začela že pri 3 letih in od takrat živi za ples. Vloženi trud in talent sta jo popeljala na sam vrh. Svetovna prvakinja danes živi in dela v Los Angelesu, kjer uči in koreografira plesne korake. Sodelovanje s svetovno znanimi zvezdami, kot so Britney Spears, Justin Timberlake, Jennifer Lopez, Mio, Enrique Iglesias in še bi lahko naštevali, so njena stalnica. Plesala je na ameriškem, pariškem in britanskem X-faktorju. Spoznala je tudi stanovitelja in sodnika Simona Cowella. Trenutno sodeluje pri oddaji So You Think You Can Dance. Vendar pa je vse to šele začetek. Sama pravi, da je vse dosegla z jasno začrtanimi cilji, vizualizacijo in močno vero vase. Je odličen zgled za vse mlade nadobudneže, ki jih z veseljem poučujejo plesni šoli Bolero, katero bo v prihodnosti tudi sama prevzela. Odzvala se je povabilu Slovenske plesne zveze in Slovenijo in v naš studio priletela naravnost iz Amerike. Dobrodošla Nika nazaj v Sloveniji, dobrodošla pri nas v studiju. Daj nam povej, mene zdaj res nekaj zanima. Vsi vemo, Justin Timberlake, Britney Spears, Jennifer Lopez, to so vsa imena, s katerimi si ti delala. Kaj pa je tisto, oziroma če se pa mi o tebi ne vemo? Težko vprašanje. Mislim, zelo ne rada govorim o sebi, ampak če je to vprašanje, sem plesalka, koreografinja, pedagoginja po svetu. Seveda najprej sem začela v naši šoli Bolero, ne? Ampak, kaj bi rekla, moj urnik je zelo drugačen, skozi. In lahko en dan učim, ne vem, v Argentini in naslednji teden že sem na turneji Macy's Fashion Show in potem naslednjič imam še vedno audicijo, ne? Ker pač je treba se vedno tako zvati v Ameriki, nikoli to ne, vedno, ker so vse Anglik so najboljši plesavci, najboljši koreografi tam in ni, ne moreš reči, ok, zdaj sem pa naredil vse, kar sem izhotil, recimo, pa jaz daleč še nisem vse dosegla, kar hočem, vedno se moš truditi. Tako da, itak učim 3-4-5-krat tedensko, v znanih šolah, kjer sem se jaz včasih izobraževala, ko sem bila manjša. Zdaj ti uči. Ja, in pestro je, poleg tega imam kužka, malo še probam normalno življenje živeti, to sem zdaj na novo spoznala, odkaj imam kužka. Ni da ni. Spremenila si se, mislim, imaš novo prizuro. Zakaj si to? Zakaj si naredila to? Vsak gre skozi obdobja v življenju in glede na to, da živimo v Los Angelesu, res ni nič nenavadnega, nič tam. To lahko boš tudi zjutraj v pižami, kupiti kruh v trgovino, pa noben sploh te ne opazi, da si v pižami, ne? Tako da, kaj pa bi rekla, počutim se te kitke res, zdaj se mogoče za kakšne smešne slišala, ampak res je to moj karakter. Bolj kot samo blond lasje. Tako si zgledala ena pridna punčka, v bistvu zdaj pa zgledaš malo bolj tako provokativna, drugačna. No, ja, se sem, vedno sem pridna, vedno sem delavna, delam, ne, zato tudi uspehi so, ampak sem bolj, kako se reče, edgy. Drzna? Bolj drzna, kot mogoče kdo misle. No, ampak to vse, kar smo pač zvedeli o tebi, kar vemo o tebi, pa ni vse tak blišč, kot se mogoče zdi, ne? Ja, ne, definitivno ne. Tja sem prišla sama, bila sem koliko, nekaj čez 20, 21, 22, 21 in da se preseliš čist na drugo lokacijo, sicer jaz sem tam bila že od 15. leta naprej, tako da mi vsaj, ne, okoliš mi je bil znan. Koreografi sem že dokaj poznala tam, že predno sem dobila vizijo, sem delala v raznih šovih in videospotih in tako, ampak kot življenje privat, to se je obrnil na glavo in jaz sem samo hvaležna za vse to, ker ni nobenega starša, nihče te finančno ne financira
In seveda, ko sem se tja preselila, so rekli starši Nika, lej, damo ti toliko in toliko mesecev časa, pomagati bomo na začetku, potem pa, če uspeh ne bo tam, oziroma če se ne boš mogla preživljati finančno, v roke odprte pridi nazaj. Jaz pa kot v rok, ne, boste videli, da ne. In sad treba igrati za tistim, delati srcem, kar delaš in potem se v bistvu to sploh ne kliče delo. Ampak vsak dan je vesel, vsak dan te na novo inspirira in ne vem, no. A kaj pogrešal sploh Slovenijo? Pogrešam družino, seveda pogrešam našo veliko družino, bolero in plesalce in učiteljce. Ampak sem srečna, zaenkrat moram reči, že sem srečna v Združenih državah Amerike. Kaj bi počela, če ne bi bila plesalka in koreografinja? Zdaj se ne smejati, rada bi bila cvetličarka. Ker Nika, me to bolj zanima. Nika cvetličarka. Nika cvetličarka. Lej, sam na nekaj delam s prsti, z dlanmi, obožujem. Tudi je bilo že kdaj v medijih, da delam gobeline. In mislim, lih zdaj sem enega končala, ga bom dala tak velik, je to vsak gumb, ki ga dela, ve, da to je mi vzel nekaj časa. Ne? In bom dala babici, ker je kuža takega imam babi na sliki in tako. In bi tudi to rada delala. Če bi šlo hitrejš, bi kaj zaslužila tega. No, za zaključek, deva še povedati, kam greš danes? Grem na, kam že grem, čakaj sem malo, kaj je toliko držav. V Belgijo grem zdaj. V Belgijo grem, poučujem, workshop velik, potem pa se še odločam, ali grem na Europe Music Awards, asistirati kot koreografinja priznanih pevcih. Ali pa grem v Panamo, v Južni Ameriki, na workshop, ki nekako bi mogla tjajati, ampak vedno se toliko stvari prekriva, tako da jaz probam biti ne, kako bi rekla, ne živčna, ne, če pride več stvari skupaj, ampak sem srečna, da lahko delam toliko stvari in da je to ponudb in da se v končni fazi lahko odločim med tem in drugim delom. Ker slišim, da v Sloveniji je predvsem dovolj, mislim, recesije in tako. Sem samo srečna. No, Nika, jaz ti želim še veliko uspeha naprej. Hvala. Hvala za obisk. Mi, gledalci, se pa selimo na plesni vikend na Rogli. Poglejmo, kako je bilo.